parlamentu sodeluje kar nekaj skupin prijateljstva z veliko državami po celem svetu. Poslanci smo vanje vključeni po svojih osebnih afinitetah. Sama sem se pa tudi ponudila oziroma predlagala za vodenje skupine prijateljstva s sosedno Republiko Hrvaško. Ravno zaradi tega, ker živim v obmejni občini in vem, kako zelo pomembno je dobro sodelovanje s sosedno državo za ljudi, ki živimo ob meji. V preteklosti sem se že srečala z hrvaškim veleposlanikom v Sloveniji. Zastavila sva recimo da aktivnosti, oba se zavedava, da sodelovanje med državama je v redu, dinamika odnosov je na solidni ravni oziroma recimo da na dobri ravni, da trenutno ni nekih konfliktnih situacij, da pa je potrebno za odnose ne samo med dvema državama, ampak za odnose sploh delati. Zato si bom prizadevala, da se te aktivnosti s skupino prijateljstva, tako z veleposlanikom, kot s hrvaško skupino prijateljstva v parlamentu z Slovenijo, vzpostavijo bolj aktivni odnosi, ker te odnosi so recimo da v prejšnjem sklicu zamrli, tudi zaradi samega COVID-a, ko so se te stvari precej zrahljale in ni bilo pravega fizičnega sodelovanja. Tako da te stvari so v teku. Se pa zavedam, da je podpora temu sodelovanju potrebna, tako v lokalni skupnosti, kot širše.